Bravci revije Viva so Ismailijevo izbrali za mojo ginekologinjo. Ker je prejela največ glasov, pa je tudi moja zdravnica leta 2020. V Slovenijo je prišla pred 17 leti po študiju medicine na Reki. Kot ginekologinja in porodničarka odtlej dela v novomeški bolnišnici. Priznanja se veseli z vsemi sodelavci. To nam pomeni, da vemo, da dobro delamo, da pacienti znajo ceniti, da smo si vzeli čas zanje, da so nam zaupali. Ismailijeva meni, da sta ključna osebni pristop in iskrena želja potem, da bi pacientkam in bodočim mamicam lahko celostno pomagala, ne le kot zdravnica, ampak tudi kot človek. Meni je moje delo v veselje. V tej bolnišnici sem se že od samega začetka dobro počutila, sem bila zelo dobro sprejeta za strani kolegov in za strani pacientk. Imela sem ves čas podporo, tako da sem lepo napredovala v moji karieri. Velike korake je pri tem naredil tudi priznani slovenski ortoped Gregor Kavčič, za katerega pa to ni prvo laskovo priznanje. To je rezultat večletnega dela in večletnega želje po konstantnih izboljšavah. Se pravi, to je eno, nikoli nismo čisto popolnoma zadovoljni. Ne, to, kar je danes dobro, bi jaz rad, da jutro še bolje, vedno iščemo boljše rešitve, vedno bi radi napredovali, vedno bi radi šli korak naprej. Pri tem je ključno timsko delo. Naredimo vse, da bi pacient lahko čim prej šel iz bolnišnice domov. Spravi, ne da ga mi želimo iz bolnišnice poditi ali pa da želimo, da čim prej gre, ampak da ga tako dobro zdravstveno oskrbimo, da on lahko gre hitro domov. Epidemija koronavirusa je posegla tudi v njuno delovanje. Smo se poskušali zaščititi in sebe in paciente, cel kolektiv poskušali čim bolj varno delati, tako da delo je skoraj nespremenjeno potekalo. Posledice stanja v državi so bolj opazne na ortopedskem področju. Vseeno pa so že blizu tega, da bi operacije kolka začeli rutinsko izvajati v sklopu enodnevne bolnišnične obravnave. Da vi prijete zjutraj v bolnišnico, pripravljeni za operativni poseg, mi vas potem dopoldne operiramo in popoldne greste iz bolnišnice varno domov. To naj bi jim uspelo v enem letu, dodaja Kavčič.